Kulturna panorama. Spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni v oddaji Kulturna panorama, tedenskem pregledu izstopajočih kulturnih dogodkov. Pripravljamo jo sodelavke in sodelavci Uredništva za kulturo Radia Slovenija. Oddajo bomo začeli z letošnjo prejemnico Cankarjeve nagrade Mojco Kumerdej. Nadaljevali pa s predstavitvijo slovenske udeležbe na letošnjem Beneškem arhitekturnem bienalu. V Mariboru se je pričel 6. mednarodni festival neodvisnih uprizoritvenih umetnosti Prestopi. Slišali pa bomo tudi, kako je potekal Polis Teatro Festival, na katerem je gostovalo Slovensko mladinsko gledališče. Popeljali vas bomo še na dve razstavi. V galeriji Božidar Jankac v Kostanjevici na Krki gostuje potujoča slikarska razstava ene najpomembnejših srbskih zgodnih modernistk Nadežde Petrović. V galeriji mesta Ptuj pa so odprli skupinsko slikarsko razstavo z naslovom 3x2 nosilca Marka Jakšeta, ki je ustvarjal v dvojicah z Ivo Tratnik, Mitjem Fickom in Bojanom Šumonjo. V naslednji uri bom z vami Tina Kozin, ki vas vabim k poslušanju. V nedeljo so na Vrhniki podelili Cankarjevo nagrado, nagrado, ki se ne ozira na zvrstnost literarnih del, ampak zajema iz praktično vsega leposlovja. Žirija, v kateri so bili Alenka Koron, Darja Pavlič, Alja Predan, Niko Grafenauer in predsednik Ivan Verč, je letos nominirala le prozna dela, nagrado pa je za zbirko kratke proze Gluha soba podelila Mojci Kumerdej. Z nagrajenko se je pogovarjal Vlado Motnikar. Čestitam za Cankarjevo nagrado. Utemeljitev se začenja s stavkom v 8 kratkih zgodbah Mojce Kumerdej Gluha soba, paradoksalno vrvi od glasov. In imamo že takoj opozicijo, številni glasovi, na drugi strani pa gluha soba, neka gluhota, gluhost, neslišanost. Je to eno od tem knjige? Najlepša hvala za čestitke. Idejo za naslov, ki bi prišil vseh 8 zgodb, sem dobila, ko sem razmišljala o gluhi sobi kot o zvočno izoliranem prostoru. In ti moji liki ne ozirajo se na to, ali živijo sami v paru, v skupnosti, se znajdejo v enem območju izoliranosti, v katerem imajo občutek, da jih okolica ne sliši na način, kot bi si recimo sami želeli. Po drugi strani pa se znajdejo na točkah, ko morajo potegniti določene odločitve oziroma na točkah, ki sledijo eni zelo radikalni zarezi v njihova življenja. In ta gluhota, zunanja gluhota, ki jo same izkušajo, se potem v njihovih lastnih svetovih razpre v dialoge, v sporazumevanje ne le samim sabo, ampak tudi z predmeti celo, pri čimer seveda ne gre za to, da bi oni sami verjeli, da predmeti govorijo, ampak gre za to, da si izberejo v zunanjosti neko določeno točko za to, da sami sebe bolje slišijo. In te glasovi so res različni. Zelo. Posamezniki so obeh spolov, različnih starosti, v različnih položajih so. Pa ne samo posamezniki, to so tudi predmeti in recimo rastline, ki govorijo, ki imajo svoj glas, raje rečemo, ne, omara, solata, samo vozeči avto. Vedno je pa tisto, pač ne sliši me. Neka tesnoba nastaja iz tega, ne? Naj bo človekova ali pa solatina, no, so zadnje, no. Ja, v
pisalno literaturo me vedno zanimajo zasenčni bivanski robovi in to želim osvetliti. In v tej knjigi sem to osvetljevala s tem, da sem dogajanje na nek nenavaden način zamaknila. V določenih primerih, ko se likom oglašajo predmeti, seveda ne gre za to, da bi predmeti sami govorili, vsaj oni sami v to ne verjamejo. Ne gre v teh primerih za psihotično stanje, ampak gre za to, da si ta drugi svoj dialoški glas nekako pounanijo. Recimo, ko se oglaša rastlinje, gre za zgodbo o človeku, ki živi izjemno strahotno, v bistvu pošastno, osamljeno, samotno življenje, pa če ravno uporablja družbena omrežja. Sta pa dve zgodbi, kjer resnično govorijo reči. V zadnji zgodbi Živeti z Erikom gre za programirani glas umetne inteligence, konkretno samovozečega se vozila. To je realnost, ki se ji približujemo. Na začetku sem pa to nenavadno perspektivo na svet, v katerem živimo, predstavila v bankovec za 500 pesosov, mehiških 500 pesosov. Idejo sem dobila dejansko pred 12 leti v Mehiki. Ta perspektiva pa se mi je zanimiva zdela ravno zato, ker me je zanimalo, na kakšen način lahko razumemo svet skozi to poblagovljenje medčloveških odnosov. Ravno zaradi te perspektive sem si lahko privoščila, da vnašam tudi humor, podobno tudi v tej omenjeni zgodbi Živeti z Erikom. So pa zgodbe, v katerih seveda humor absolutno ni na mestu in ga tudi nisem uporabila. Recimo zgodba Oreh, ki je postavljena v ruralno okolje in kjer se stika ta dva svetova, en svet 20. stoletja, ki počasi izginja, in svet 21. stoletja, v katerem živimo. Druga zgodba pa je zaradi nekakšne moje poteze, kjer pa me je zanimalo, kako živeti po eni zelo radikalni izkušnji, ko se konkretno ženska za las izogne smrti. Namreč teme v mojih zgodbah poleg samote, osamljenosti so tako kot sicer v mojem pisanju nasilje in sicer psihično in fizično nasilje, mizoginija, homofobija in tudi seveda tesnobe, o katerih sami liki razmišljajo in ne najdejo pravega razloga in povoda, kaj jim tesnobo v življenju, če tudi se mogoče zdi, da je zelo uspešno, sproža. Kot pisateljica se morate uživeti v te glasove, ja, v tako raznovrstne glasove, kot ste jih sami postavili. Ne gre samo za položaje, tudi za izrekanje gre, ja, za jezikovno izražanje. Sama večkrat poudarim, da imam lahko sicer idejo ali pa recimo motiv ali pa en tak čist troben približkam, dokler ne najdem pravega jezika, ta pravi jezik pa me dejansko nagovori, enostavno ne morem začeti zares pisati. Res je, ne gre samo za različne lege, glede na to, ali govorijo moški, ženske, otroci, živali, rastlinje, reči, ampak gre tudi za to, na kakšen način so stvari izrekane. Večkrat poudarim, da jezik doživljam kot zelo subtilno, pa vendarle zelo materialno stvar, ki jo tudi sama fizično, telesno občutim, ko pišem. In o tem, kakšen jezik uporabim, o tem seveda tudi potem, ko že pišem, zelo veliko razmišljam in ko dodelujem zgodbe, se poleg vsebini izjemno veliko posvečam tudi jeziku. Eno leto je že od izida knjige. Kako, ja, smo jo brali? Kakšne odzive ste prejemali? Zdaj vemo, je tu nagrada, ampak že prej. Smo prav brali, smo sledili vašim mislim. Z ljudmi, s katerimi sem se pogovarjala in tudi na teh branjih, mislim, da so ljudje seveda vsak na svoj način brali, vendar pa so te glavne teme vsebine prepoznali in prepoznali so seveda tudi pomen, ki ga pripisujem samemu jeziku. Veseli me tudi to, da so jo prepoznali tudi moje prevajalci, namreč tri zgodbe iz te zadnje zbirke,
so vključene tudi v antologijo kratke proze, ki bo išla letos pri založbi Weilstein v Göttingenu, kjer je šel leta 2019 tudi prevod Kronosove žetve. No, v tej antologiji so seveda zgodbe iz gluhe sobe, ki so vse daljše, zato so samo tri, iz temne snovi in tudi fragme. Za Cankarjevo nagrado so bili nominirani še Katja Gorečan s poetičnim romanom Materinska knjižica, Lado Kralj z romanom Ne bom se več drsal na Bajerju, Adriana Kuči z romanom Ime mi je Sarajevo in Mirana Likar s kratkimi zgodbami v zbirki Ženska soba. Arhitektura ne more samostojno reševati sveta, lahko pa soustvarja boljšo prihodnost. Številni projekti, razstave in bienali prav to njeno vlogo vse bolj postavljajo v ospredje. Tako tudi kuratorka letošnjega arhitekturnega beneškega bienala Leslie Loko izpostavlja idejo laboratorija za prihodnost. Bienale bodo odprli čez teden dni. Slovenski paviljon so včeraj predstavili na Ministrstvu za kulturo, potem, ko so iz Muzeja za arhitekturo in oblikovanje konec lanskega leta sporočili, da nas bosta s temo energetske učinkovitosti zastopala biroja Mertl Vrabič arhitekti in Vidic Grohar arhitekti. Več pa Iza Pevec. Zaradi energetske krize, v kateri se je znašla Evropa, je tema energetske učinkovitosti zgradb še bolj aktualna. A to se danes prepogosto dojema le v tehnično-zakonodajnem smislu. Pri tem pa so arhitektura zgradbe in sistemi ogrevanja in ohlajevanja razumljeni ločeno, pravijo ustvarjalci slovenskega paviljona, ki se obračajo k vernakularni arhitekturi prejšnjih stoletij. Vsakdanje ljudske hiše naših prednikov so bile namreč po njihovih besedah energetsko, smiselno in učinkovito načrtovane že v sami arhitekturni zasnovi. Eva Gosel iz biroja Mertl Vrabič pravi, da je njihova kritika, da je arhitektura naslavlja izključno tehnicistično skozi energetsko učinkovitost, ki je tudi zelo strogo regulirana. Pri tem pa sama arhitekturna zasnova, same stavbe ostajajo čisto iste, kot so bile 10, 20, 30, 50 let nazaj. Kritiko pa naslavljamo skozi vernakularne primere, ker včasih temu ni bilo tako. V bistvu vernakularne stavbe oziroma vernakularna arhitektura je bila vedno energetsko učinkovita maksimalno, kot se je takrat to pač dalo doseči, že v svoji zasnovi, torej z arhitekturo, z arhitekturno zasnovo, s tlorisom, s prerezom, z materialnostjo se je odzivala na ta vprašanja ekologije in razreševala izzive okolice, temperature, ogrevanja in hlajenja. In mi mislimo, da kljub temu, da je sodobna tehnologija, sploh če izkorišča zeleno energijo, super, mislimo, da je umanjkal ta premislek o arhitekturi oziroma da se arhitektura na nek način polenila, da se ji ne da več tem ukvarjati na arhitekturni način, ampak da je to prepustila inženirskim strokam. In v bistvu odpiramo razmislek, kako bi tudi sodobna arhitektura se danes lahko bolj odzivala v svojem konceptu, v svoji zasnovi na ekološko vprašanje. Sodelovali so s 50 mlajšimi evropskimi arhitekti, ki so iskali uspešne vernakularne rešitve v svojih okoljih. Mi smo potem to zbirko primerov nekako klasificirali in iz njih izlučili neke osnovne principe, ki govorijo ravno o tem, kako lahko na integralen način pač pristopimo k recimo temu izzivu ali pa k tej problematiki. V paviljonu je pa potem par za nas najbolj zanimivih principov pač postavljeno. Ne? Oni zgradijo paviljon, ki na nek način, bi rekel,
interpretira ali pa nakazuje nek potencijalen bivalni prostor. Vsak od teh principov je predstavljen pač na več nivojih. Vsak od teh principov je predstavljen kot nek abstraktni objekt ali iz opeke ali iz filca. Ne? In ta ponazoritev nega primera potem spremlja še fotografija in zapis enega izmed teh vernakularnih primerov, ki pa potem seveda, to gre za to analizo, potem pa zraven postavimo za nas neko pomembno vprašanje v tem primeru in neko kratko tezo, s katero probamo aktualizirati nek princip. Tako dodaja Jure Grohar iz pisarne Vidic Grohar o prejetih primerih. Kakšna pa so ta načela in katere slovenske primere so izbrali? To so soba v sobi, peč oziroma kot jo imenujemo vroča točka, spalna niša, loža in zmanjšanje prostora. A slovenski primeri, ki so v paviljonu, so koča, pastirska koča na Veliki planini, ki spada v energetski princip sobe v sobi. Gre za evropski unikum, zelo posebno tipologijo, kjer v bistvu v ovalnem hlevu, na sredi v res minimalni prostorski bivalni enoti biva pastir, ki na nek način potem obkrožen z živalmi, živi v sobivanju živalmi, hkrati pa te živali delujejo kot neka živa izolacija. Torej imamo večji hlev in na sredini hleva manjšo bivalno enoto. Drugi slovenski primer je kmečka peč, ki je nekoč delovala ne samo kot grelno telo, ki je ogrevalo prostor, ampak kot v bistvu skoraj nek socialni prostor, kjer so se ljudje družili, spali, se pogovarjali, kjer so sušili pridelke, oblačila in podobno. Danes je pa ta premislek o tem, kaj so grelna telesa, izgubil, v bistvu jih imamo v kleti in potem nevidno ogrevajo našo hišo. Tretji primer iz Slovenije je pa gang. To je v bistvu spada pod princip razširjene fasade, gre pa za balkon, ki na nek način deluje kot dodatna zunanja soba, kjer se je sušilo pridelke, obleke, delovajo tudi kot shramba. Ne gre za to neko linijsko, dvodimenzionalno fasado kot neko bariero, ki te ločuje od zunanjega prostora, ampak na nek način preko vmesne cone povezuje z njim. Naslov paviljona je plus minus ena stopinja Celzija. Naslov govori o tem, da lahko že z malo spremembo, ne, že ena je pač ta čisto statistična, če bi mi za eno stopinjo ali pa za dve stopinje prepr radiatorje, bi prehranili 10% energije za ogrevanje. Ampak druga seveda se bolj navizuje na naše primere, je pa ta, da nekoč so bivali v prostoru, ko so ga ogrevali, ta drug prostor pač ni bil ogrevan. Se pravi na nek način, da ni treba, da je vsa arhitektura enak temperirana in da lahko s tem tudi druge bivalne ambijente vzpostavljamo. Ne? Se pravi, se ponoči ne rabimo iste temperature kot po dnevi oziroma vsi prostori, ves čas ni potrebe, da bi enako grevni oziroma niti naše telo tega ne želi. Ne? Tako da v bistvu skozi idejo, kako lahko skozi idejo temperature, v bistvu pristopimo k artikulaciji arhitekture, pa k enem mogoče drugačnem, tudi bolj zanimivem ali pa celo bolj sodobnem, ne, načinu bivanja. Poleg članov ekipe so paviljon na petkovi tiskovni konferenci predstavili še ministrica Stavrečko, državni sekretar Matevž Čelik-Vidmar in komisarka Maja Vardjan, kustosinja iz Muzeja za arhitekturo in oblikovanje. Po njenih besedah danes bolj kot nove tehnološke rešitve potrebujemo zasuk v našem razumevanju kakovostne bivanske kulture in so nekateri koncepti preteklosti, ki jih naslavljajo avtori paviljona, zelo relevantni za današnje mišljenje in prakso arhitekture. Thank you.
Mariboru se je sinoči s predstavo o okoljski katastrofi z naslovom Konec ustvarjalcev iz Velike Britanije in Francije začel 6. mednarodni festival neodvisnih uprizoritvenih umetnosti Prestopi. Predstave domačih in tujih ustvarjalcev, pogovori z njimi, koncerti, delavnice in druženja bodo ljubitelje sodobnega gledališča na različnih prizoriščih v mestu vabili do prihodnje sobote. Več Brigita Mohorič. Festival Prestopi pripravlja kulturno-umetniško društvo Moment Maribor od leta 2012 vsako drugo leto. V slovenski prostor pa prinaša sodobno uprizoritveno umetnost, ki na kritičen, a humoren način premišljuje o človeku in odnosih v sodobni družbi. Vse gori, mi pa se gremo teater, je slogan letošnje ponudbe 10 predstav, 2 koncertov, 2-dnevne konference in delavnice, pojasnjuje Nika Bezeljak. Letos smo se v nekem miselnem vodilu kreiranja programa, poleg seveda lastnega okusa in presoje kvalitete, zadali razmišljanje o nekih prelomnem trenutku, ki ga živimo, krizah, krču, iz katerega se kar ne izvijemo in si po sloganu rekli vse gori, mi pa se gremo teater in na ta način tudi v gledališko ustvarjanje, v odrsko moč tudi verjamemo. Predstave so družbeno kritične, ostre in hkrati duhovite in humorne. Ne spustijo tvoje pozornosti, ne spustijo razprtosti oči, hkrati pa ne težijo. Program ponuja sodobne uprizoritve različnih žanrov, ki so avtorsko delo ustvarjalnih ekip. Gre za uporabo cirkuških elementov, teatra objekta, plesnega gledališča z elementi improvizacije kot postopka, absolutno tudi ogromno in veliko teksta z drugačnim pristopom kot pri dramskem gledališču. Predstave mešajo te različne pristope. No. Osrednji programski sklop predstavlja gostovanje znane britanske skupine Forced Entertainment, prisilna zabava. Člani so v 30 letih, odkar nastopajo po vsem svetu, ustvarili odmevne, družbeno angažirane predstave, ki pa so tudi osebne. Skupino pa oseblja skupnost v ustvarjanju, dodaja Uroš Kavrin. To je v bistvu, če bi zelo poenostavili, bi lahko rekli, da je to snovalno gledališče, torej gledališče, ki ga ustvarjajo sproti. Gledališče, ki ga delajo, ko se ta skupina 6 umetnikov, niso vedno vsi, sede oziroma pride skupaj in debatirajo in razmišljajo o stvarih, ki se njih in sveta v tistem trenutku tičejo in jih potem na svojstven način gledališko izrazijo. Ne. O odmevnem gledališču britanskih ustvarjalcev, ki skozi svojstveno gledališko umetnost obiskovalce spodbujajo k premisleku o vlogi človeka in njegovi prihodnosti in o povezovanju ljudi, bodo v nedeljo premišljevali poznavalci njihovega ustvarjanja. O svojstvenem ustvarjanju, načinu in metodah dela in poslanstvu pa bodo dan kasneje govorili tudi člani skupine, ki bodo pred mariborskim občinstvom uprizorili 2 predstavi. Resnično čarovnijo, o absurdnem nerazumevanju in komičnem ponavljanju, v ponedeljek pa bo na vrsti še Kuizola, predstava, ki sicer traja 24 ur, za mariborsko gostovanje pa bo skrajšana na 3 ure. Gostovanje legendarne britanske skupine na Prestopih je hkrati del programa Mlado gledališče letošnjega Borštnikovega srečanja. Nekaj predstav pa je nastalo v sodelovanju s festivalom Drugajanje. Obiskovalci bodo med drugim lahko videli klovnovski performance Luke Piletiča Pod kontrolo, lahkotno glasbeno-igralsko predstavo o globinah medosebnih odnosov norveških ustvarjalcev, akrobatsko burlesko Beg francoskega avtorja, ki pripravlja še delavnico o osnovah burleske in akrobatike. Vse predstave tematizirajo človeka, medsebojne odnose, življenje, gledališče in svet, ki ga oblikujemo. In tisto, kar je najbolj zanimivo, gre za v bistvu odprto domišljijo in še vedno polno krvno moč predstavljanja prihodnosti, torej zamišljanja nekih utopij, kako bi lahko bilo boljše ali pač kako bi lahko bilo drugače. Program festivala Prestopi bo mogoče spremljati na več gledaliških odrih v mestu, tudi na ulicah. Sklenili pa ga bodo prihodnjo soboto s predstavo hrvaških ustvarjalk Babice. Ta s pripovedjo o revščini upokojenih žensk občinstvo privablja solze smeha in žalosti.
V galeriji Božidar Jakac v Kostanjevici na Krki gostuje potujoča slikarska razstava Nadežde Petrovič, ene najpomembnejših in na širšem evropskem umetniškem prizorišču delujočih srbskih zgodnih modernistk. Živela je med letoma 1873 in 1915. Razstava ima podnaslov Moderna, nacionalno in njeni slovenski sopotniki. Dopolnjujejo pa jo še dela naših impresionistov, s katerimi je Nadežda Petrovič prijateljevala in sodelovala. Razstava je nastala v sodelovanju z Narodnim muzejem Srbije iz Beograda in Narodno galerijo iz Ljubljane. Kustos je njen muzejski svetnik, dr. Andrej Smrekar. Z njim se je srečal Žiga Bratoš. Sledi delček pogovora, daljšo različico pa boste lahko ujeli v eni od prihodnjih oddaj Likovni odmevi. Dr. Andrej Smrekar, pozdravljeni. Dobar dan, pozdravljeni. V galeriji Božidar Jakac v Kostanjevici na Krki gostuje potujoča razstava srbske slikarke Nadežde Petrovič, katere 150-letnico rojstva obeležujemo letos. Petrovič je pustila velik pečat ne le v slikarstvu zgodnjega modernizma na območju Srbije in širše, temveč je bila tudi politično in humanitarno prodorna in zanimivo, sprva je bila poznana in cenjena prav po tej svoji aktivistični plati in ne toliko slikarstvu, pa za začetek vseeno povejva kaj o njenem družbenem udejstvovanju. Odločno je podpirala idejo združitve južnoslovanskih etničnih skupin v skupno državo. Bila je torej aktivistka, tudi borka za ženske pravice. Ja, Nadežda Petrovič se je od vsega začetka pravzaprav politično dokaj vidno izpostavila. Izhajala je iz srbske izobraženske družine. Oče je bil, poleg tega, da je bil visok uradnik na ministrstvu za finance, je tudi pisal tudi likovno kritiko, recimo, in Nadežda je zagotovo, tako kot naši srbski kolegi izpostavljajo, brala knjigo Simona Gopčeviča, Stara Srbija in Makedonija, v kateri Gopčevič Srbijo postavlja kot združitelja južnoslovanskih narodov. In ta ideja seveda je del Karadžorđevičevega programa, ki ga po prevratu leta 1903 potem začnejo izvajati in je prva jugoslovanska razstava del prireditev ob kronanju kralja Petra I., ta likovni del potem poskuša nekako pokazati v likovni umetnosti neko enotnost. Nadežda Petrovič je na več načinov povezana z našimi umetniki, ki so precej vplivali tudi na razvoj njenega sloga. Ne. No, v Žbetovi šoli v Minhnu, kjer se je spopolnjevala, je spoznala med drugim Ivana Groharja, Matijo Jamo, Richarda Jakopiča. Se pravi, to mesto sredi Evrope je bilo stičišče kulturnikov našega prostora, torej Zahodnega Balkana, ki pa so se tam srečevali tudi s ključnimi imeni zgodnjega modernizma. Ne, Antona Žbeta je bojda v nekem pismu pisala kar kot boga učitelja. Tako je. Nadežda ga je silno spoštovala. Je pa treba poudariti, ne, da gre tukaj za povezavo umetnikov iz Avstro-Ogrske. Ne. Leto 1899-1900 je tisto ključno, ko se vsi naši štirje impresionisti znajdejo pri Ažbetu in se od tam pripravljajo na prvo razstavo Slovenskega umetniškega društva. Nadežda Petrovič je pa takrat pri Ažbetu študirala. Videti je, da je bila kar tesna povezava predvsem z Jakopičem. Ne. Jama je bil zmeraj nekoliko bolj distanciran, nezaupljiv. Grohar se je potem nekoliko močneje navezal na Nadeždo, medtem ko Strnen je bil tedaj pri Ažbetu, vendar ga nekako ne omenjajo in Nadežda ga niti ni predvidla med člani kolonije, za katero je sestavljala en tak seznam v koordinaciji z Jakopičem leta 1906. Ta njen močan značaj se čuti v potezi, recimo ta stilizirana vijuga, ta krepka poteza, ne, pri portretih to posebej izstopi, pa pogosto zelo debele, široke poteze uporabi. Tudi podobe so kompaktne, tako rečem, kot bi jih klesala v kamen. Ne. Če preletimo njene slike, seveda izstopi med drugim barvna skala, značilna za nemški ekspresionizem, poznaje, ne, se pravi ta rdeče-zeleni kontrast,
slikala impresionistično, pa izredna popačenja perspektive. Ne? Dr. Andrej Smrekar, vi poudarjate to interpretativno plat modernizma, da se je interpretacija spreminjala, da se je pripisovalo umetniškemu ustvarjanju različne pomene skozi čas, nacionalne simbole in podobno, tudi v primeru Nadežde Petrovič. Na tej razstavi njena dela so postavite slikami naših slikarjev. Kako naj obiskovalec pristopi k temu dialogu? No, v naši tej sedanji postavitvi smo poskušali predvsem pokazati na te povezave, ne, na skupne vire v Ažbetovi šoli. V zadnjem delu, ki smo ga zgostili okrog razstave leta 1912, smo pa poskušali pokazati tisto, kar so naši umetniki kot uradne slike razstavljali, ne, in so še zmeraj bolj konzervativne in posegajo tudi nazaj v starejšo produkcijo, Jakopič zimo 1904, recimo še zmeraj pokaže. Ne. Hkrati pa nekaj eksperimentalnih del, ne, ki kažejo na smelost in na način razmišljanja, ki ga najdemo tudi pri naših umetnikih, zlasti pri Jakopiču. Ne. Kar v Nadeždinem študiju Nadeždinega opusa do zdaj nekoliko pogrešam je, da bi poskušali vendarle ločiti salonske slike od njene intimne produkcije. Jaz mislim, da bi bilo to zelo važno in da to na razstavi pokaže Otok ljubezni, kjer je ena takšna simbolistična pripoved upodobljena o prerajanju narave, o življenjskem ciklusu, ne, od moškega in ženske v prvem planu, ne, prek različnih kombinacij in pozicij, potem na koncu v levem vogalu se konča pa z pokopališčem. Ne. To je taka velika slika, ki je pripravljena za predstavitev umetnika, za njegov javn nastop. Ne. In je povsem nekaj drugega, če imamo majhen format na kartonu, na vezani plošči, na lesunitu ali kaj tazga, nekaj, kar nastane tako na hitro v neki ideji in tako naprej. In jaz mislim, da je ta kolonijska produkcija Nadežde Petrovič v glavnem sodi v to kategorijo, ne, in da je potem mogoče iz tega pa izvleči nekatere sintetične slike, ambicioznejše slike, ne, kot je Pogreb v Sičevu, ne, ali kaj podobnega, ne, kjer pa se z neko drugo ambicijo umetnica loti takšne naloge. Dr. Andrej Smrekar, hvala za pogovor o razstavi Nadežda Petrovič, moderna, nacionalno in njeni slovenski sopotniki, ki si jo lahko gledamo v galeriji Božidar Jakac v Kostanjevici na Krki. Hvala. Spoštovani poslušalci, poslušate oddajo Kulturna panorama. Z vami sem Tina Kozin, nadaljujemo pa v galeriji mesta Ptuj, kjer so minuli torek odprli skupinsko slikarsko razstavo z naslovom 3x2 nosilca Marka Jakšeta, ki je ustvarjal v dvojicah z Ivo Tratnik, Mitjem Fickom in Bojanom Šumonjo. Gre za prav posebno razstavo 33 del, ki jih je Prešernov nagrajenec Jakše ustvarjal v posamičnih sodelovanjih s preostalimi tremi umetniki v preteklih letih.
Na odprtju razstave je bila naša ptujska dopisnica Gabriela Milošič. Gre za presežek v vseh pogledih. Prve vtise navdušeno strne eden od obiskovalcev razstave, ptujski akademski slikar Tomaž Plavec. Gre za tri vrhunske, rečemo temu, top, najboljše skoraj za moj okus slikarje v Sloveniji ta trenutek, no in pa hrvaškega, Šumonjo iz Pule. Zanimivo je videti, kako so se v bistvu povezali s tem razmišljanjem, z mislimi, z blazno domišljijo, z fantazijo, ki ni para. Združuje pa jih še nekaj, ne, kar jaz rečem temu ljubezen do slikarstva. Tu je tako prisotna ena ljubezen do slikarstva, do barve. Barve so nanešene, namešane, ne vem, kako naj povem, tako da bi jih mogoče celo lahko jedel. Marko Jakše, v Ljubljani rojen akademski slikar, je izjemno samosvoj, brezkompromisni umetnik, ki je Slovenijo predstavljal na zadnjem Beneškem bienalu in je leta 2015 prejel nagrado Prešernovega sklada. Jakše je slikarko Ivo Tratnik in slikarjem Mitjem Fickom ter Bojanom Šumonjo iz Hrvaške skozi leta ustvaril serijo slik, ki so v Ptujski galeriji prvič predstavljene kot celota, nekak epilog sodelovanja z omenjenimi tremi umetniki. Kustos razstave in vodja Ptujske galerije Dušan Fišer poudarja, da je takšno sodelovanje poseben eksperiment, komunikacija, odnos in izjemna izkušnja. Tovo je to ena razstava take, ki je v bistvu zelo redko videti, oziroma prvič je predstavljen na tak način. Tukaj so v bistvu zbrani vsi štiri umetniki, ki so v bistvu delali v tandemu z Markotom. Se pravi Marko plus trije umetniki. In z vsakim je v bistvu Marko ustvaril ciklus SIG, to je tip neke komunikacije, ker gre v bistvu lahko včasih čez mejo. Ne, zgodilo se je, da je eden nekaj naslikal, pa drugi dan prišel, pa tisto prislikal, ne, ker mu ni bilo všeč. Ne. Zdaj pa ti to sprejmeš, da ti je nekdo to naredil, ampak to je ta proces. Razstavljenih je tudi nekaj del Jakšeta in Ficka z nedavne razstave Z neba v nebo iz Mestne galerije Ljubljana. Umetnika, ki sta se oba izobraževala pri slikarki Metki Krašovec, sta na slikah velikih formatov sprostila mogočno ustvarjalno energijo, ki se je v likovnem smislu kot razdivjala in na to povezala v prepletene barno-vsebinske zgodbe, ugotavlja Peter Tomaž Dobrila, ki je razstavo tudi odprl. Edinstvena sodelovanja treh akademskih slikarjev in ene akademske slikarke, ki so tudi mislim, da ustvarili dela, ki jih nismo ne vajeni, ne videli. Pa gre dejansko za interakcijo med dvema umetnikoma oziroma med umetnikom in umetnico, ki dejansko v dnevnih, urnih ciklih so ustvarjata eno recimo sliko v tem primeru ali pa umetniško delo, pri čemer poslušata tako drug drugega, kot tudi samega sebe, pa še kaj več od tega. Dobrila spomni, da Jakše z Ivo Tratnik sodeluje že vse od leta 2009. Med drugim sta se leta 2011 predstavila skupno razstavo Bojni ples na zbombardirani luni v Kibeli, medtem ko je Jakše s Hrvatom Bojanom Šumonjo sodeloval leta 2018 pri razstavnem projektu One Dollar Bill. Marko jim tudi dopušča, da popolnoma vnese v sebe in daje odprt prostor. In še to se mi zdi tudi pomembno, da tudi to sodelovanje ni samo enkratnega značaja in se tudi ponavlja. Vse slike so izjemno ekspresivne, kar kaže na izrazito kompleksnost sodelovanja med umetniki, ki preko barv, kompozicije, večplastnosti izražajo celo paleto čustvenih stanj, ki so jih očitno štirje slikarji doživljali med skupnim sodelovanjem, pravi akademski slikar Dušan Fišer. Jaz vidim tu nekak dialog z samim sabo in z naravo. Človek si je v bistvu naravo naredil po svoji podobi, ne? Delamo na tem, ne? Da bi jo v bistvu spremenili. In seveda, ko to delamo, potem pride do takih popačen. Ne? Človeška figura, žival, to se začne kombinirati. Rastline, živali, vse se prepleta, vse postaja v bistvu nek hibrid. In to jaz mislim, da je v tem času zelo, zelo aktualno in seveda veliko vprašanje.
Slike so ne samo izraz mojstrstva umetnikov, ampak odražajo tudi subtilno nelagodje ob aktualnih družbeno-političnih razmerah, kar praviloma umetniki prvi zaznajo in izrazijo. So namreč tudi temačne in celo mračnjaške, saj opozarjajo, da družbi ob globalizacijskih univerzalnostih, kot so dobičkarstvo, potrošništvo, makiavelizem, manjka ne samo optimizma, ampak tudi humorja. Preče vprašanje, kje smo in kam sploh gremo. In seveda umetniki v bistvu najbolj neposredno nagovarjajo. So senzibilni na to, kaj se dogaja okrog njih in odgovarjajo o tem, kaj se dogaja. Seveda z njimi in seveda z okoljem, v katerem živa, ali pa recimo, ne vem, svetovne sistema, ne, ki nas v bistvu danes tako izrazito ukalupla, nas ne nadiktira tempo življenja, vse manipulira, ne, da več ne vemo, ne, kdo smo, kam gremo, kaj te hočemo. Ptujska galerija s številnimi kakovostnimi razstavami bogati mesto in zlasti te, ki je, po mnenju poznavalcev, med najboljšimi v preteklih letih, ne gre zamuditi. Slikar Tomaž Plavec. Lahko smo srečni Ptujčani, da res gostimo eno špica razstav. V Ptujski galeriji bo razstava 3x2 na ogled do 25. junija. Slovensko mladinsko gledališče je minuli konec tedna gostovalo v Raveni. Na tamkajšnjem Polis Teatro festivalu, ki ga umetniško vodi slovensko-italijanski ustvarjalni tandem Eros Anteros, se je predstavilo z dvema odmevnima predstavama zadnjih let. Festival Polis je letošnjo pozornost posvetil zlasti ustvarjalnosti na teme in z področja Balkana. Ponudil pa je tudi priložnost za snovanje novih, vznemirljivih gledaliških koprodukcij. V Raveni je bil Janko Petrovec. Očarljiva Ravena je zaradi odmaknjenosti od glavnih prometnic podcenjena, pa čeprav gre za eno središče italijanske kulture. V mislih imamo bizantinsko dediščino, grob in muzej Danteja Alighierija, pa najmanjše sodobna gledališka iskanja. Med mlajšimi ustvarjalci je tu ustvarjalni duet Eros Anteros, domačega režiserja Davida Sakka, ter igralke in dramaturginje iz Izole Agate Tomšič. Pred 5 leti sta zasnovala še Polis Teatro Festival. 13 let živim v Raveni z Davidom, tako da ja, v Raveni imamo svoje stanovanje, tukaj je dom, sicer pa najraje smo tam, ker lahko delamo svoje delo. No. Gledališče poskušava priklopiti na življenje, domišljijo razumeva kot orodje, s katerim bi lahko spreminjali resničnost in podobne lastnosti iščeva tudi v predstavah, ki jih vabiva na festival Polis. Čedalje pogosteje tako gostimo umetnike in ansamble iz vseh koncev Evrope, ki sicer le poredko zaidejo v naše mesto, pove Sako. Gostitelja sta se na festivalu predstavila svojo zadnjo predstavo Libija, ki problematizira migransko pot preko srednjega sredozemlja v Italijo. Toda največjo pozornost je Polis Teatro Festival letos namenil ustvarjalnosti z področja in na teme Balkana. V programu lahko najdete predstave umetnikov iz teh držav, ampak tudi drugih umetnikov iz Evrope, Francije, Švedske ali Italije, na primer, ki razmišljajo o Balkanu svojega zornega kota. V ovom trenutku balkanski teatr razbuđuje političke i socijalne teme. Balkansko gledališče
gledališče trenutno vznemirjajo politične in socialne teme, meni makedonski gledališki teoretik Sašo Ognjenovski. S temi motivi se teater loteva nekakšne sedimentacije tranzicijske dobe. Svako se bavi nekim svojim problemima. Po mnenju hrvaške dramaturginje Dubravke Vrgoč pa se na Balkanu vsak ukvarja svojimi problemi. Na Hrvaškem opaža povratek konservativnemu tradicionalnemu gledališču. Opaža tudi nove forme, ki še niso raziskane ali pa sploh še niso vstopile v balkanski teater. Vrgočeva meni, da bi se jih morali v teatrih teh držav čim prej lotiti. Minuli konec tedna smo si tako v Raveni lahko ogledali tuzelski performance Husinski rudar avtorja Branka Šimiča, ki je epizodo delovskega upora z predobrega stoletja transponira na sodobno problematiko izseljevanja in izgube smisla. Prištinski avtor Jeton Neziraj je uprizoril svoje delo o zapriseženi devici, pri čemer gre za motiv albanskih žensk, ki so se odločale za moški slog življenja. Iz francoskega Lila pa je v Raveno prišel impresionistični avtorski projekt skupine Zone Poem z naslovom Sovražnik na poti čez Balkan, a osrednji gost festivala je bilo slovensko mladinsko gledališče. Mladinsko danas je jedno od redkih pozorišta koje je uspelo da se održi sa svojim progresivnošću. Ognjenovski meni da je mladinsko eno redkih gledališč, ki je uspelo ohraniti svojo progresivno držo, toda v domovini nekateri dvigujejo obrv s pričo uvrščanja slovenskega gledališča v kontekst balkanskega, odgovarja jim direktor mladinskega Tibor Mihelič Sajet. Kot vedno so vse stvari, ki so na mejah najbolj zanimive, je ravno kaj ne rekel, neko tako kreativno presečišče balkanskega, zelo neposrednega, zelo direktnega gledališča, na katerega je pa vendar vplivala tudi avstro-ogrska dediščina in v tem smislu moramo biti ponosni, ker to dela naše gledališče precej drugačno od gledališča, mogoče malo bolj na zahodu. Ansambl mladinskega gledališča je v Raveni uprizoril delo Game Žige Divjaka, še prej pa 13 let staro festivalsko uspešnico Prekletna je boj izdajalec svoje domovine Oliverja Frliča, ki se zajeda v počela nasilja. V osrednjem monologu tokrat frontalni napad na zgodovinske grehe italijanskega naroda. Na koncu vedno se navdušujem nad grotesknim, toda pri tej predstavi je groteskno morda preseglo mejo, je še za mnoge druge gledalce svoje mnenje izrazil študent Antonio. Mladinsko in ravenski Eros Anteros pa z luksemburškimi in bolonskimi gledališčniki že snujeta večjo novo koprodukcijo. Gre za Brehtov tekst Sveta Ivana Klavniška, ki pa na slovenskih odrih še ni bil prizorjen, ki pa bo v zgodbo vpletla v živo tudi našo skupino Laibach, ki je seveda ena najbolj prepoznanih mednarodnih glasbenih skupin. Premiera aprila leta 24 v Bolonji, nato jeseni tudi v ljubljanskem Cankarjevem domu. Vmes ravenski Polis Teatro Festival, ki bo prihodnjo pomlad svoj fokus usmeril na gledališče nemškega prostora. Spoštovani poslušalci, prišli smo do konca današnje kulturne panorame. Prispevke so pripravili Vlado Motnikar, Iza Pevec, Brigita Mohorič, Žiga Bratoš, Gabriela Milošič in Janko Petrovec. Glasbeno opremo je pripravila Tina Ogrin, posnel jo je Max Pust, redaktorstvo in vodenje pa sem prevzela Tina Kozin. Thank you.